Danes v našem studiu gostimo župana občine Beltinci, gospod Marko Virak, lep dober dan. Lepo pozdravljeni, seveda najprej vi v studiju, potem pa vaše gledalke in gledalci. V vaši občini zadnjih nekaj dni prav tako niste spali, niste imeli mirnih noči, prav tako niti dni. Kakšno je zdaj stanje, kar se tiče poplav? Tako nekje takrat, od, ko se je to začelo in pa do ponedeljkovega jutra, so bila ta 3-4 dni oziroma noči zelo take pestre. Čeprav morda v javnosti ni bilo toliko razvidno, da se v občini Beltinci res kaj hudega dogaja, vseeno zadeve niso bile tako nedolžne, kot morda to je izgledalo. Kajti tudi mi smo seveda obmurska občina, tudi mi imamo pretežni del sicer narejen obrambni nasip, ampak v kar pretežnem delu pa ga tudi manjka. Ne? Zdaj, kaj ga manjka, je vprašanje, ki bi bilo primerno odgovoriti takrat, ko se je to delalo, ampak sedaj se s tem nismo ukvarjali, smo dejansko skupaj z civilno zaščito, z gasilci in pa seveda tudi s prostovoljci naredili marsikaj zanimivega, kar je potrebovalo k temu, da smo nekako obranili ne samo našo občino, ne samo naše vasi, ampak tudi seveda naslednje srednje vasi, srednje občine. Tako da smo ogromno dela vložili v to, da ni prišlo do neke hujše nesreče, ki je bi lahko bila, če ne bi ukrepali pravočasno in pa predvsem pravilno. Tako da jaz že uvodoma seveda izrekam zahvale, pohvale vsem, ki so ali pa ki smo dejansko pripomogli k temu, da je občina Beltinci utrpela zelo malo škode. Vsi tisti, ki seveda pa so jo utrpeli, pa jim poskušamo ali pa smo poskušali pomagati in seveda še bomo pomagali, da bo dejansko potem od te kataklizme, kot radi govorimo v mediji, sedaj ostalo tisto, kar je najbolj pomembno, da smo Slovenci spet zvedeli stopiti skupaj, da znamo pomagati eden drugam in pa predvsem, da nekako smo torej obranili ne samo naše premoženje, predvsem pa tudi naše življenje. Na katerem delu je Mura najbolj grozila? Kje je bilo najbolj kritično? Ja, zdaj bi lahko bi vedeli seveda te obmurske vasi, se pravi, gledano od zgora na zdol, se pravi, Dokležju, Ježakovci, Melinci. V Dokležju je ogromno težav še vedno z podtalno vodo, to smo nekako ali pa so nekako vajeni, se temu primerno tudi obnašajo. V Ježakovcih pa seveda je stanje obrambnega nasipa zelo slabo, smo ga obranili, bom povedal tako, spet z ogromno truda dela, tudi gradbinci so nam pomagali, tudi gostinci so priskočili na pomoč z hrano, s pijačo, z vsem, kar je bilo potrebno. Predvsem pa je težava med Ižakovci, Melinci oziroma Melinci niže proti potem Gornji Bistrici, tam pa v kar nekaj delih nasipa sploh ni in tam smo tudi z prostovoljci in pa gasilci iz sosednje občine, torej iz Črenšovske občine, zlagali nek provizoričen obrambni nasip iz vreč s peskom in tudi uspeli obraniti, se pravi, ta del, da ne bi voda otekala v Melince in pa seveda potem niz vodno ali v Beltince ali pa tudi morda proti Bistricam, kjer so že itak imeli zadosti težav z tem, ko je Mura prebila nasip. Tako da pravim, tukaj smo imeli ogromno izzivov, težav, ki smo jim pa bili nekako skupnimi močmi kos in jaz verjamem, da je sedaj tudi skrajni čas, da ne samo pri nas, ampak da se generalno v Sloveniji pogledajo vodotoki, preverijo obrambni nasipi, predvsem pa, da se tiste akcije oziroma tiste dejanja, ki so bila že nekako zamišljena, začrtena, za katere imamo tudi na vse zadnje dovoljenja, da se glede nekako varnosti ob rekah postori se tisto, kar bi se pač zadnjih desetletij moralo, ampak očitno nam je, ali pa so nam reke pokazale, da, ali pa tudi narava, da je potrebno živeti z naravo in pa v naravi malce morda drugače. Predvsem pa, da lahko tam, kjer se lahko obranimo teh visokih voda, potrebno nujno stopiti skupaj in narediti brez nekih iskanj, pa sedaj dovoljen mnenj, soglasi, tudi s pristojnih inštitucij, ki so na vse zadnje državne, pa morda zavirajo potem, ker imajo pa v, seveda v njihovi agendi zaščito nečesa drugega, ne pa premoženje oziroma človeških življenj. Z odzivom prostovoljcev pa ste torej zelo zadovoljni. Ja, zdaj, če tako povedamo, odziv prostovoljcev je bil odličen. Seveda, ponovno, kot poudarjam, smo pokazali Slovenci, Prekmurci, kdorkoli že, da smo solidarni, da vemo pristopiti, da takrat, ko je težko, ne gledamo, če je nekdo levi, desni, spodnji, zgornji, kakršenkoli, si pomagamo in jaz moram res se zahvaliti. Civilna zaščita, gasilci smo nekako že vajeni, da pridejo pomagati, ne? Ampak odziv prostovoljcev je pa bil res fenomenalen, kajti vse povsod vseh vaseh je bilo, ne vem, 50, 100 in več prostovoljcev kar naenkrat zbranih in predvsem željnih pomagati.
Župan Marko Virak, morava povedati tudi, da ste bili uspešni in ste pridobili sredstva za obnovo mlina, ki je res simbol občine Beltinci. Kako vam je to uspelo? Ja, ni samo simbol občine Beltinci, lahko govorimo, da gre za simbol regije, oziroma celo radi rečemo tudi države, kajti gre za unikatno zadevo, na katero smo bili in pa jaz verjamem, da vedno bomo ponosni, da je tukaj v naši občini. Seveda smo v preteklosti se do nje morda obnašali, pa tudi do narave spet, oziroma reke Mure, lahko povemo, smo podcenjevali neke zakonitosti in je temu botrovalo tudi vse tisto, kar je sledilo v zadnjih letih, ampak smo že takrat, ko se je tista zgodnja zgodba z potonitvijo mlina zgodila, rekli, da je prioriteta. Tako mene kot župana, kot seveda tudi občinskega sveta in pa verjamem, da marsikaterega občana občine Beltinci, da se ta mlin in pa brod postavite na novo, da se dejansko ta unikatna zadeva da na plano, da jo ljudje lahko občudujejo, da lahko gledajo, kako je v zgodovini se tukaj dogajalo oziroma kako je tudi rastno življenje ob reki Muri na koncu koncev. In smo takrat že pripravljali dobro dokumentacijo, čakali samo na ustrezen razpis, ki ga je Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport objavilo, smo se prijavili, bili uspešni, tudi predstavnikom ministrstva se je potrebno zahvaliti, da so imeli posluh za to vrstne zadeve, pa ne samo pri nas, ampak tudi v širom Slovenije. In jaz verjamem, da bomo s temi sredstvi seveda čim prej dali torej na plano mlin, brod, predvsem pa, da smo tudi v projekt napisali kar nekaj vsebin, ki bodo dejansko obogatile dogajanje na toku ljubezni, morda na širše časovno obdobje, ne samo neko kratko, tisto sezonsko. Kaj ti infrastrukturo lahko hitro postaviš, če pa z njo ne, dejansko ne delaš, če z njo ne vdahneš tistega življenja, pa seveda infrastruktura sameva in to je tudi tisti motiv, ki nam je dejansko pomemben, da bomo s temi 350 tisoč evri, ki jih bomo dobili, pa še nekih 150-200 tisoč lastnih sredstev, da bomo res otok ljubezni ponovno oživeli in da bo tudi otok ljubezni tista točka, ki bo vabila turiste v našo občino, v našo regijo, torej v Prekmurje oziroma Pomurje. Že lahko napoveste, kdaj bo ta infrastruktura zaživela? Ja, zdaj, seveda je potrebno izpeljati ustrezne postopke javnega naročanja. Nekako smo si zamislili, da bomo šli v dvofazni postopek, kjer bi najprej seveda sploh preverili konkurenco na trgu, kdo je sploh sposoben to vrstno infrastrukturo pripraviti. Tako da jaz verjamem, da do konca leta bi morali biti ti postopki speljani, potem pa verjamem, da bi tudi nekako lahko za izgradnjo ulovili tisto časovno obdobje, ko je turizem v porastu pri nas oziroma ko je tudi turistična sezona najmočnejša, torej da bi nekje konc spomladi pa že imeli ta mlin splavljen na reki Muri z sebino in pa tudi, da bi brod vozil tisto, kar oziroma upravlja funkcije, kateri je namenjeni. Tako da jaz sem optimističen, če bo šlo seveda vse tako, kot mora iti. Verjamem, da tudi ne glede na to ujmo, ki se je zdaj zgodila, da bodo sredstva normalno prihajala strani ministrstev, da bi potem nekje drugo leto takega časa oziroma že kaj prej lahko govorili o uspešni zgodbi, torej, da je mlin spet ponovno na otoku ljubezni, da upravlja otok ljubezni svojo funkcijo, kot smo je bili nekako vajeni in pa seveda še s čim boljšim. Občina Beltinci avgusta praznuje občinski praznik. Letos ste to praznovanje razdelili na dva dni, na nedeljo in ponedeljek, ki sta pred nami, kaj vse se bo dogajalo? Tako, nekako smo, glede na to, da letos ni v Beltincih tiste tako imenovane državne proslave, ki je letos zamaknjena na Hotizo, rekli, da bi lahko potem morda dali ljudem še kaj več dni za veselje in tudi skupaj z določenimi posamezniki, ki so rekli, da bodo pomagali pri pripravi programa, tukaj imam predvsem mislih gospoda Željka Ritlpa in nekatere svetnike, smo povedali, da dajmo potem ljudem nedeljo, ponedeljek razlog, da se poveselimo. Seveda sedaj morda v tej luči celotne zgodbe je tudi seveda veselje po eni strani, pa tudi sprostitev primerna, kajti človek ni stroj, ki bi samo delal, se mora tudi sprostiti in nekako vztrajamo na tem, da bomo ta dva dneva torej poskušali ljudem dati voljo do veselja, do druženja. In smo povedali, da torej, tako nedelja kot ponedeljek ostajata, v nedeljo od 19. naprej seveda koncert z štirimi kovači
in pa z ansamblom Sladki greh, ki nekako so mladi, ki jim tudi treba dati možnost. Za štiri kovače, po mojem, ni treba več kaj dosti besed. Ansambel, ki je tudi v Guinnessovi knjigi rekordov zapisan kot najdlje trajajoč ansambel, ki izvaja narodno zabavno glasbo, oziroma predvsem narodno. In tukaj je dejansko veselje verjetno zagotovljeno tudi tistim starejšim ljudem, ki so jih vajeni. Mlajši pa seveda sploh morda ne vejo ali pa ne vemo, katere se so njihove uspešnice, pa se vsakodnevno vrtijo. Kar se pa tiče ponedeljka, pa je seveda nekako tradicionalno rezerviran za najprej seveda od 15. naprej druženje na ulici oziroma sedaj v parku okusov, kajti kjer se bodo spet vsaka vas posamezno prezentirala z nekimi tradicionalnimi kulinaričnimi dobrotami. Potem ob 17. pa je slavnostna seja, kjer bomo kar po nekaj časa podelili tudi naziv častnega občana. Letos bo to, oziroma sedaj bo to prejel gospod Vlado Kreslin. Tako da jaz verjamem, da tudi ta moment bo pritegnil ljudi, da se rojako zahvalimo za vse to, kar je dejansko prispeval k promociji ne samo občine, ne samo kraja Beltince, ampak tudi prekmurske glasbe na koncu koncu, ki jo je povzdignil na zelo, zelo kvaliteten nivo, tudi jo naredil mednarodno razpoznavno, če smo pošteni. Tako da to je nekako ta vodilna nit. Ob 20. pa seveda tradicionalni koncert Sprašnati, tim je letos tudi z dvema gostijama in kar nekaj gosti, ki bodo kot presenečenje sledili. In tako da jaz verjamem, tako nedelja kot ponedeljek bo razlog za veselje v občini Beltinci. Predvsem pa seveda je tudi tisto, da morda ljudje se malce sprostimo, da morda pozabimo na vse tisto, kar nas še v prihodnje čaka. Župan Marko Virak, katere so pa še tiste ostale aktualne stvari v vaši občini, s katerimi se zdaj trenutno ukvarjate? Ja, kar se tiče aktualnih stvari, seveda jih je ogromno. Veseli, da smo pred kratkim zaključili z največjim projektom poleg vodovod, druge faze vodovoda, torej z dokončno izgradnjo infrastrukture v poslovni industrijski coni v Beltincih. Tukaj smo strani ministrstva takrat gospodarstvo, oziroma sedaj ministrstvo gospodarstvo, turizem in pa šport in enega dela tudi ministrstvo za kohezijo, prejeli čez 1 milijon evrov sredstev in smo jih potem investirali v to. Jaz verjamem, da sedaj bo poslovna industrijska cona še bolj privlačna, že sedaj smo jo zelo dobro zasedli in s tem, ko smo jo naredili po eni strani seveda privlačno za obrtništvo, gospodarstvo, kakorkoli povedano, smo jo tudi naredili zelo zeleno, ne samo zeleno v tistem pomenu, da lahko sedaj tam je kar nekaj elektronski oziroma avtopolnilnic, da je tam kar nekaj polnilnic za elektrokolesa, kakršnokoli že. Smo jo naredili tudi prijazno, da si lahko tisti, ki bodo hodili mimo te poslovne industrijske cone, ustavijo, se lahko užejajo z vodo. Prav tako smo zasadili čez 3000 dreves, kajti ta poslovna industrijska cona je umeščena na konec Beltinec, kjer je en del seveda spalno naselje, pa smo takrat povedali, da bomo 1 hektar nekako pa namenili tudi tej zeleni oazi Beltinec in pravim, smo pred časom zasadili čez 3000 dreves, tako da bo tudi ta neka naravna barijera poskrbela, verjamem, v nekih primernih letih, da ne bo prevelikega dejansko tega diskursa med tem, da nekje nekaj spalno, potem pa pride obrt pa industrija. Tako da to je zelo pomembno zapovedati. Zaključujemo tudi drugo fazo vodovoda oziroma nadgradnje vodovoda v naši občini, tudi to je čez milijonski projekt. Potem pa seveda veseli dejstvo, da smo tudi v se prehajamo v drugo fazo zaključevanja dela na medgeneracijskem središču v Beltincih in pa seveda po vaseh pa tisto, kar je potrebno sanirati, se sanira. Tako da tudi v Lipi smo recimo zaključili z izgradnjo slačilnic, imamo že tudi uporabno dovoljenje. Jaz bi verjel, da smo v, recimo v ne vem, letu 2022, 2023 predvsem namenili čez 3 milijone evrov za investicije, ki bodo na dolgi rok, sem siguren, prinašale samo še multiplikativne učinke. Tudi selitvi romskega naselja, tudi to je še aktualen projekt. Ne? Tako, tudi to je dejansko zadeva, ki je seveda zaropotala širom Slovenije, ampak mnenja sem oziroma mnenja smo, da je potrebno po nekje 60-ih letih pa res reči, da je zadosti besed in treba prehajati od besed k dejanjem. Takrat smo tudi pripravili oziroma smo pripravili na občini eno izmed možnih rešitev, ne pravimo, da je edina rešitev, ampak eno izmed možnih, to je, da se
prilagodi seveda novo naselje, ki bo prilagojeno po eni strani seveda načinu življenja Romov, kot ga želijo živeti, po drugi strani pa seveda, da jim damo s tem tudi bivalne pogoje, se pravi tisti osnovni temelj, da potem lahko od njih še bolj pričakujemo, da se bodo še bolj asimilirali, socializirali na koncu koncev, predvsem pa, da bodo čez nek dogleden čas postali polnopravni člani naše družbe, ne samo z pravicami, ampak tudi z obveznostmi, ne? In da potem lahko tudi na ta način lažje od njih pričakujemo, da so torej polnopravni člani in da bodo tudi sami še z večjim zanosom, elanom prinašali neke pozitivne elemente v družbo, kajti prevečkrat samo smo dejansko v preteklosti govorili, tistega osnovnega bita pa ni bilo zagotovljenega, kajti če smo pošteni, če gremo pogledati stanje, kakršno je v romskem naselju v Beltincih, ni primerno za bivati več ali manj. Čeprav smo v preteklosti tam naredili kanalizacijo, vodovod, ta infrastruktura težko kaj pomaga, če govorimo o tem, da pa živi nekdo v leseni bajti ali pa v mobilni premični, ne rekel, hiški prikolici. Ne? In potem težko, bom pravil, to daš skupaj na isti imenovalec. Je pa dejansko ta, bom pravil, to ropotanje v medijih imelo pozitivni učinek, čeprav se prikazuje prevečkrat v medijih tudi tista negativna zgodba, ampak tudi pozitivnega nekaj je bilo, kajti s mestnem času smo se že sestali z pristojnimi organi, tako Center za socialno delo, Urada za narodnost, policijo in dogovorili, da bomo imeli konca avgusta že ponovno delovno akcijo, kjer bomo dorekli točno nekako pristojnosti vsakega od deležnikov in da verjamem, da bomo res nekje v bližnji prihodnosti pa tudi našemu romskemu naselju dali možnost, da oziroma prebivalce romskega naselja možnost, da bodo zaživeli boljše življenje in takrat, tako kot vedno poudarjam, bomo tudi od njih še lažje zahtevali, da se tudi obveznosti držijo, ne samo, da imajo pravice. Končajva naj jim pogovor z vašim sporočilom oziroma čestitko ob občinskem prazniku občankam in občanom. Seveda, spoštovane občanke in občani, pa tudi moram povedati prekmurke in prekmurci, kajti ta praznik občine Beltinci je istočasno tudi praznik združitve prekmurskih Slovencev z ostalim delom Slovenije. Želim, da dejansko se razveselimo tega dogodka, da ga imamo kot zelo pomembnega v nekako v naši biti, kajti predniki so se pred stojem, pa tudi več leti seveda močno zavedali, kaj pomeni biti prekmurec in kaj to pomeni tudi biti Slovenec in dajmo s tem pogumom, elanom, predvsem pa s tisto mero enotnosti, ko je potrebno gledati naprej pozitivno in če bomo imeli več pozitivnega nekako v sebi naboja, verjamem, da se bodo tudi boljše stvari dogajale okrog nas, predvsem pa apel tudi seveda preostale dele Slovenije, dajte prekmurcem, prekmurkam in tudi seveda s tem nam, Beltinčanom, možnost, da pokažemo nekako, da smo tukaj pridni, delovni, marljivi ljudje, ki smo sposobni, ampak vse prevečkrat ugotavljamo, da smo premalo slišani. Torej, jaz si želim, da bomo pogumni, da bomo drzni, ne predrzni seveda, in da bomo s podobnimi nekako vrednotami, kot so jih gojili naši predniki, slavili ta praznik in da bomo s ponosom še naprej govorili, da smo prekmurci in da smo s tem tudi Slovenci. Župan občine Beltinci, gospod Marko Virak, čestitke ob občinskem prazniku in uspešno delo naprej vam želimo. Hvala lepa in pa vse dobro seveda vam in pa seveda vsem vašim gledalkam in pa gledalcem.